stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks. Spomniš se onih čilijev, onih semen, ki sem jih dal kalit v enem izmed fajlov? Če nisi pogledal, pa če bi se rad osvežila spomin, je tukaj link do videa, bo pa tudi v descriptionu. No, le kaj je rad iz tistih semen, iz tistega kalenja? Nekateri malo manjši, nekateri, tole je super, tole je super. Zagrajo so pa zaradi hčerke, da se ne bi kje igrala z njimi, ampak sploh ni problema, jo ne zanima. Tako da bi lahko tole komu tudi strano, ker mi sam na pot pri zalivanju. Pa še tole. Tele malo manjši imajo še čas, ene 10 dni, maksimum 2 tedna, pa dam čilje ven. Bojo pa tudi še prehodno vrsli nejako zunaj, se malo sončka provadijo. Tako da, cool, sem zadovoljen. Gleda to, da sem letos več kot mes, skoraj 2 mesece kasneje dal kalit. Kot lani, ampak lani imam mogoče res to malo prezgodi. Je šlo prehiter, pol so bili prevelik tule not. Letos bo pa cool, zadovoljen. Nastavki za cvetove. Tule. To pa že malo cvet. Cool. Tole, kar tukaj gledamo, je pa čudovito razvit koreninski sistem. 3 deci kozarca tole. V tem primeru gre za čili sadiko lemon drop. Super čili. Emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions.